No, če bi vprašali delavce v naši kuhinji, če so otroci lačni, po mojem bi vam rekli, da so naši otroci presiti, glede na to, koliko hrane zavržemo od malce in tudi od kosila. Mi imamo tak sistem, da otroci malico ali pa ostanke malce spravijo za kasneje ali pa nesejo domov, hrana od kosila pa ostane in to vsakodnevno se skuha 160 kosil za šolo in gre približno 10 do 12 litrov odpadne hrane smeti. Zdaj, če vidimo, da je pri starših recimo ali pa v družini šibka socialna slika, potem poskrbimo za to, da starši usmerimo, da dajo vlogo za subvencijo ali na mestno občino Koper, ki subvencionira prehrano tudi preko ministrstva. Možna je prošnja na Center za socialno delo. Pri nas se je že zgodilo tako, recimo, da so starši odpovedali kosilo, pa smo potem nekako začutili, da je mogoče to zaradi finančne stiske in ker so otroci ostajali v šoli, smo potem poskrbeli, da so dobili en manjši topel obrok tudi ti otroci in nismo ničesar zahtevali, ne, pač videli smo, kakšna je situacija. Je pa tako, da pri nas v